Torej, večino tega, kar mi smo, ker mi smo tisto, kar verjamemo, tisto, kar živimo, pride v nas od zunaj. In zdaj, ko pa mi ta zunanji svet izklopimo, že samo, če zamižimo, je toliko informacij manj. Ko ne poslušamo nič, ali pa poslušamo neko glasbo, ali pa nek voden glas, ko ne jemo, ko se pravi vse te zunanje kanale izklopimo, ko ni več zunanjih informacij, so potem naše notranje informacije. In to so naše misli in naša čustva. Tudi to so merili. 90% naših misli je istih. Tisto, kar smo včeraj razmišljali, govorili, 90% smo tega prenesli v današnji dan in se gre pa malo navzdol, ker 90% tega v naslednji dan, ampak to pomeni, mi gojimo iste misli, ista čustva, iz tega prihajajo ven ista vedenja, iz istih vedenj iste izkušnje, končni produkt vsake izkušnje je čustvo, torej isto čustvo. Ja, in isto čustvo bo povzročilo spet naprej oziroma nazaj isto misel. In se zaciklamo. In zato naše življenje v generalnem smislu ni drugače, jaz ne pa dan isto. Želimo spremembo, hrepenimo po njem, ampak dokler smo v tem polju poznanega, je tudi naše življenje nam že poznano. Bi lahko vzeli našo preteklost in jo copy-pastali v našo prihodnost. S kakšnim majhnim popravkom. Ko pa mi meditiramo, takrat pa delamo troje. Torej, kaj je tisti namen in pomen meditacije? Eden je ta, da izklopimo vse zunanje kanale, in se lahko mi, in vedno bolj, seveda to se ne zgodi na prvi, tudi ne na 10. meditaciji, ampak vedno bolj lahko začnemo, vse te misli. Ampak to ni nujno, bi doktor to rekel, ne? Kaj ni nujno? Da se lahko že po prvi zgodi. Ja, seveda, absolutno. Da mi da zdaj omejevala. Da sem jaz pri povprečju, na prvi meditaciji, ja. Ampak tukaj nismo povprečni, ne?